Sem Metka Albreht, stilistka, kostumografka, ljubiteljica tekaških stez in seveda mama dveh krasnih otrok. Srčno si želim, da naši otroci živijo in odraščajo v družbi, v kateri se točno ve, kaj pomeni beseda ja. Moja dva otroka vsakodnevno opominjam na pomembnost privolitve, na pomembnost soglasja, ne glede na to, ali gre to za izposojo igrač, oblačil, šolskih zvezkov ali pa za spolno intimo. Mi vsi se moramo naučiti vprašati, slišati in spoštovati izrečeno. Vsaka privolitev mora biti vedno dana prostovoljno, svobodno, le tako je lahko resnična. In nekdo, ki je tiho in ne izreče besede ne, še ne pomeni, da je privolil v nekaj. Samo ja pomeni ja.